mesaje în turnul M3 Race Taxi. Foi o primeiro auto, debiu R350 Mini Cooper S, s katerim sem neizmerno uživo, takrat kaj delo. Ker enostavno serijski motor ni zdržal, je bil avto narejen v nek projekt s K24 Hondinim motorjem, kater na žalost nikoli ni doživel. Razlog je tudi tukaj zadi. Kar se tiče pa avtov, v bistvu, kar se spomnim, so moji vsi kolegi, moja služba, vse je povezane kak z avti. Pred 3 leti sem listil po avto.netu in ga najdel za zelo dobro ceno. Ker je bil zelo blizu mene, sva se z mojo usedla v avto in si ga pogledala. To je bilo bolj kot ne hec, kateri je pa prerastel v neko realnost in od takrat naprej z njim uživava, se okoli vozva, hodim na grobnike. To, kar pa vidite, pa tudi nova polepitev prišla z vsemi sponzori, ki mi pomagajo, da si te želje tudi naprej uresničujem. Avta, se vedno nekako držim principa manj je več in tudi tega sem nekako se polotil. Se pravi, ob vožnji se učim z avtom in ga potem tudi smiselno nagrajujem. Se pravi, zamenjene so bile ploščice in diski, da pač seveda boljše zavorno moč, ker je to prva stvar, katero zamenjaš. Tudi širša kolesa so, zaradi tega so lahko širše gume. In pa manjše, bom rekel, dodelave na podvozju, kakor nižje skrajšano vzmeti. In pa nastavljivi camber plate za večji naklon kolesa. Race Taxi je skupina parih navdušencev, ki želimo nekako normalni publiki približati neko izkušnjo na dirkališču. Pa ne bo to na Racelandu, tukaj smo si ga danes pogledali, ali pa rekel, tudi na kakšnem ogrobniku, kjer smo bolj dejavni, zaradi tega, ker so tudi više hitrosti, večje izkušenj, ali pa bom rekel, na kakšnem manjšem eventu, kot je Hill Climb Hrušica ali pa Katrina, da se s tem tudi predstavimo. Oh.